Glavni sponzorji oddaje so Lumar, Mile Slovenija in Grave zavarovalnica. Dober dan in lep sončen pozdrav v naši oddaji za zdravje. Današnjo oddajo bomo skoraj v celoti namenili razstrupljanju in čiščenju telesa. Podali vam bomo nekaj več možnosti, vi pa boste izbrali tisto, ki vam bo najbolj ustrezala. Z nami pa bo danes v kuhinji simpatična Manca Špik. Pa gremo lepo po vrsti. Najprej z nasvetom Nine Gabrielčič iz Medexa, ki nam bo povedala nekaj več o čiščenju telesa s pomočjo breze, rmana in pegastega badlja. Naše telo je res neverjetno. Predstavljajte si 11 litrskih steklenic soka. Približno toliko hrane in tekočin se dnevno pretaka prek naših prebavil. Z njimi pa po našem telesu kroži tudi več 100 toksinov. A naše telo kljub temu bolj ali manj nemoteno deluje. To mu omogoča učinkovit razstrupljevalni sistem. Ključne vloge v njem imajo jetra, ledvica in prebavni trakt s tankim črevesjem. A sodoben način življenja, dela in prehranjevanja, ko pogosto ne moremo pravilno kombinirati živil in uživati obrokov razporejenih pravilno prek dneva, precej obremenjujejo delo prebavnega sistema in čistilnega sistema. Zato je dobro, da ta dva sistema v telesu vsaj enkrat letno, še bolje pa 2 do 3krat razbremenimo z razstrupljanjem. Najučinkoviteje bo, če boste nekaj tednov uživali pretežno zelenjavo z brezglutenskimi živili in se čim bolj, kolikor le gre, izognili sladkorju, mesu, mleku in glutenskim živilom. Pri razstrupljanju pa se vam lahko pomoč tudi prehranska dopolnila. Izberite take, ki vsebujejo rastlinske izvlečke ali zelišča, ki podpirajo ključne organe za razstrupljanje telesa, torej jetra, ledvica in prebavni trakt. Taki so na primer pegasti badelj, breza in pa rman. V Medexu smo v svojem prehranskem dopolnilu Detox prav zaradi učinkovanja na 3 ključne razstrupljevalne organe vključili rastlinske izvlečke pegastega badlja, breze in rmana. Pegasti badelj sodi med najučinkovitejše rastline za zaščito jeter. Zaščito nudi predvsem učinkovina silimarin, ki jo pegasti badelj vsebuje. Breza pospešuje delovanje ledvic, rman pa pomaga pri funkciji prebavnega trakta oziroma tankega črevesja. In kdaj je najprimernejši čas za razstrupljanje? Zaradi sveže zelenjave, ki vsebuje bogata hranila, je to pomlad. Ker ta sledi obdobju zime, ko ponavadi uživamo za telo težjo, bolj mastno hrano, pa se je razstrupljanja dobro lotiti postopoma. Če bi namreč kar naenkrat popolnoma spremenili naš jedilnik, bi to lahko na telo vplivalo negativno z določenimi učinki, kot so naprimer glavobol, omotičnost, padec energije. No, v Medexu smo s prehranskim dopolnilom Detox mislili tudi na to in prilagodili njegovo uživanje tako, da se prvih 10 dni uživa 1 kapsula na dan, naslednjih 10 dni 2 in zadnjih 10 dni 3 kapsule dnevno. Med razstrupljanjem pa velja omeniti tudi pitje zadostne količine vode. Ne pravimo namreč zaman, da je ta vir življenja. Začnite letošnje spomladansko čiščenje pri svojem telesu. Tako boste v svoj dom pripeljali svežo energijo, še preden boste na stežaj odpirali njegova okna.
V Škofji Loki pa smo odkrili ekološko trgovino, ki je veliko več kot le trgovina. V njej so ljudje z dušo in poslanstvom pomagati ljudem in jim približati naravo, ki nam res lahko veliko da in pomaga, če ji le znamo prisluhniti. Zato smo jih tudi mi poprosili, naj nam povedo nekaj več o mineralih, o katerih smo tudi mi slišali veliko pozitivnih stvari. Pomankanje mineralov pa je namreč eden najpogostejših vzrokov tudi za zakisanost. Danes velikokrat slišimo izraz zakisanost. Kaj pa to pomeni? Zdaj, zakisanost je v bistvu stanje porušenega kislinsko-bazičnega ravnovesja v telesu. To nastane, kadar se telo, bom rekla, prenasiči s strupi, v telesu, bom rekla, nepravilna prehrana zavre in telo se s temi strupi prenasiči. To seveda privede do številnih težav, bolezni in pa seveda slabega počutja. Pravijo, da je zakisanost v bistvu osnova tudi za vse bolezni, kot so migrena, revma, glivična obolenja, pripisujejo ji tudi celo raka. Kako pa si lahko pomagamo s prehrano? Najprej je seveda na vrsti selekcioniranje prehrane. Iz svojega jedilnika oziroma nakupovalnega seznama moramo v prvi vrsti črtati zdaj živila, ki delujejo v presnovi kislo na telo. V prvi vrsti je to seveda meso, nekateri mlečni izdelki, kot so sir, tudi jajca, potem stročnice, tudi nekaj suhih semen, tudi nekateri oreški. Zdaj, največji sovražniki, če tako rečem, so seveda sladkor, bela moka, tudi vsi izdelki iz te bele moke, potem alkoholne pijače, na primer, in pa te, sej vemo, kateri so te največji strupi. Te pa ne samo, da telo zakislijo, ampak tudi, bom rekla, še pospešijo nastajanje teh kislih presnovkov v telesu. Kaj pa pomankanje mineralov? Je tudi to lahko vzrok za zakisanost? Seveda, absolutno. Pomankanje v bistvu mikroelementov in pa predvsem bazičnih mineralov je eden izmed glavnih vzrokov zakisanosti. Zdaj, te bazični minerali sta največkrat, bom rekla, kalcij pa magnezij. Kalcij je osnovno bazično sredstvo, če tako rečem, v telesu in zato ga tudi telo shranjuje predvsem v kosti in zobe in ga tudi, ko ga potrebuje, iz tam vleče. Vse to v telesu deluje tako, da telo, bom rekla, po potrebi shranjuje ali bazične ali pa kisle minerale v telo, tako v kosti, kot tudi v mehka tkiva in pa, bom rekla, telesne tekočine, tudi slin. V naravi obstajajo minerali, ki pomagajo razkisati telo, kaj ne, Peter? Res je. Šindele minerali dokazano delujejo bazično in odstranjujejo sluz iz telesa. Kaj so tile minerali? V bistvu gre za sklop 26 različnih mineralov, ki so včasih bili v tekoči obliki. Zdaj pa je v bistvu tako nekak kot kamnina, ki jo potem zmeljajo v prah in dejansko vsebuje več kot 26 mineralov in ključnih elementov, ki jih ljudje potrebujemo. Med njimi so železo, kalcij, cink, silicijeva kislina in še mnogi drugi. Ja, kdaj in kako so pa sploh odkrili to res zanimivo kamnino? Ja, zadeva se je zgodila po naključju. In sicer leta 1981 je Robert Šindele, ki je bil gradbenik, delal eno cesto v gozdu v majhni vasici Kicking v Avstriji. In za to gozdno pot so uporabili določeno kamnino, ki so jo dobili iz okoliša. Potem pa veter raznesel ta prah od te ceste naokol in ko je zapadl prvi dež, se je zgodilo to, da drevesa, ki so bila namenjena, da se posekajo, so kar naenkrat čudežno ozelenela. Takrat je Robert začel razmišljati, da se to ni zgodilo kar po naključju, ampak da je sigurno mogla biti ta kamnina vzrok, ker je bilo to edino, kar se je takrat zgodilo za spremembo v tej okolici. In ko so šli zadevo analizirati, so ugotovili, da takšne sestave ni nikjer drugje na svetu. In potem je bilo ključno vprašanje, če pomaga rastlinam ali lahko pomaga tudi ljudem. Tako da od takrat, se pravi od leta 1981 pa vse do zdaj, je bilo delano kar nekaj raziskav, kjer se dejansko pokazalo, da imajo ti minerali tudi ključen pomen za človeka. To je pa res zelo zanimivo. Ja,
In ti vulkanski minerali so bili poimenovani kot odkritje stoletja. Novica je zelo hitro obšla celoten svet in sami te vulkanski minerali so prejeli ogromen priznan. Kako pa je z uživanjem teh mineralov pri nas in kako se odzovejo ljudje? Zdaj povratne informacije ljudi so zelo dobre, tako na področju sklepov, tako na področju energije. Ljudje poročajo, da imajo veliko več energije. Ljudje, ki so imeli težave s slabokrvnostjo, nizek nivo hemoglobina, tudi poročajo, da so se rezultati zelo izboljšali. Da pri ljudeh, ki so imeli težave s prebavo, oziroma tudi s krči, so tudi povedali, da se je stanje zelo izboljšalo. Tisto, kar lahko povem, je to, da glede na različne tipe ljudi, da so tudi različne povratne informacije. Lahko bi rekel, da v bistvu to je eno čudovito darilo narave, ki je primerno za vse starosti, brez kakršnihkoli stranskih učinkov. In kakor je tudi gospod Robert Šindele zelo lepo rekel, da je to v bistvu en dar narave in vkolikor bomo do nje prijazni, ne bo mogoče dala še kašek. Hvala lepa. Hvala. Manca Špik je zelo priljubljena pevka, ki se odlično znajde tudi v kuhinji. Z veseljem se je lotila priprave zdravega kosila tudi za našo oddajo. Reportažo snemanja pa si tudi tokrat lahko ogledate v reviji Anja. Slišim, da drugačen si, da se res spremenil si. Lep pozdrav k vsem gledalcem oddaje za zdravje. Danes bomo pripravili eno čudovito kosilo in čudovito brok in ker je pomlad ravno, bom rekla, primeren čas za razstrupljanje našega telesa, bomo pripravili eno tako zanimivo jed oziroma kar nekaj njih za razstrupljanje našega telesa. Tako da eno juhco bomo pripravili, eno glavno jed in seveda mojo najljubšo jed solato, tako da gremo kuhati. No, za toplo predjed bomo pripravili čamaževo juho. Na koncu, ko bo že v krožniku, pa bomo dodali malo konopljinega olja, ki razstruplja naše telo, je bogat z omega-3 in z omega-6 maščobami in dviguje naš imunski sistem. Tako da zdaj bom oprala tale čamaž. No, takole čamaž sem zdaj le oprala, zdaj ga bom narezala, nasekljala. No, takole čamaž je nasekljan, pripravljen, da ga dodam v ponev, kamor bom dodala maslo, domače maslo, potem se skupaj malo podušila, prepražila, zalila z vodo in dodala še bučko, hokaido bučo in krompir, da bo mečkom bolj gosta in še boljšega okusa. No, domače maslo bomo, kot sem že omenila, mečkan stopili, potem pa popražili naš čamaž. Evo maslo, še prižgem. Dodamo maslo posodo. No, takole maslo se bo počasi stopilo, dodali bomo čamaš in kot sem že prej omenila, tudi bučke, krompir in pa sveži strok česna. Nam je zelo rada, imam seveda tudi čamaš, ima okus po česnu, ker je naravni česen, ne? Oziroma ena oblika. Tako da bom dodala še sveži strok in potem na koncu vse s paličnim mešalnikom zmiksala, da bo neka taka kremna juhica. Malo dodala kisle smetane in to bo resnično odlična juha za razstrupljanje našega telesa. Aha, pa še koprive bom dodala, vidim, da imam tudi na voljo posušene koprive, tako da bo res en to tak uvod v naše razstrupljanje telesa. No, takole maslo se je stopilo, zdaj bomo dodali tale čamaš. Lepo. Malo podušimo, popražimo. Čudovito diši. Dodali bomo hokaido bučo.
Evo, takole bučka je narezana, zdaj jih bomo pa dodali lepo k našemu čemažu, da se malo popraži, potem pa bomo zalili z vodo, dodali česen, začimbice, pa še kakšno skrivnost. No, zdaj bom pa dodala svež česen, ki ga imam zelo, zelo rada, in pa krompir, ki smo ga že prej narezali, tako da bom vse skupaj dodala še v našo juho. Krompir fajn zgosti, naredi tako gosto in seveda tudi zelo okusno juho. Krompir imam zelo rada, še rajši imam pa česen in ga dodam čisto povsod, kjer je možno, ker se mi zdi, da brez čebule in česna ni ta prave kuharce. Bomo pa dodali tudi pest kopriv. No, seveda pa na koncu se dodajo začimbe. Zelo rada imam majaron, česen smo že dodali in pa bio kocke. No, in še majaron, mojo ljubo začimbo. Majaron se mi zdi pa, da pa še res čist povsod. V juhe, v omake, tudi v solate, če je potrebno. Tako in čas je, da se naša juhca skuha. Zdaj bomo pa pripravili glavno jed. To bo pa zelenjava, cvetača in brokoli s prav posebno omako. Seveda vse operemo, mečkam tele liste odstranimo. Zdaj bomo pa malo nasekljali, narezali, malo očistali tele liste proč in tole steblo. Čeprav jaz velikrat dodam tudi kakšen list, se mi zdi, da ima tukaj samo zelo dober okus, tako da bom mogoče malo tudi pustila. Če tole proč, damo samo na polovico, tako, tole bo šlo k malo v ponev, lepo vzamemo še brokoli. Večkan stebla bomo dali proč in sred, spet samo na polovico. Tako. Vodo smo že preštimali, posolili, dodamo zelenjavo v vodo in jo kuhamo toliko časa, da zelenjava še ostane čvrsta. Zelenjavi s prav posebno omako bomo dodali ajdovo kašo, ki smo jo prej že skuhali. Nismo jo solili, tako da jo bomo malo posolili. Dodali bomo začimbe, ki so seveda vse ekološko pridelane, ker je zelo pomembno, ker drugače se ne razstrupljamo, ampak zastrupljamo. Tako da bomo mečkam takole samo po občutku malo posoli po vrhu. Na koncu bom vse zmešala. Tako. Naj še omenim, kaj sem dodala. Provansalska zelišča so to, zapravi origano, timijan, bazilika, rožmarin in pa sivka. Tako. Zdaj vse skupaj lepo premešamo, da se začimbe lepo primejo, upijejo, ali kako naj rečem, čim bolj po domače. Tako. In na vrhu bomo dodali olive iz olivnega olja, dali vse skupaj za 10 minut na 180 stopinj in ajdova kaša bo pripravljena. Evo, tako ajdova kaša je pripravljena na 180 stopinj, jo bomo dali v pečico za 10 minut. Takole, še čas priprave, 10, ok, in pečica se greje. Zdaj se bomo pa lotili pripravo te prav posebne omakce, ki sem jo že tokrat omenila. Kozjo skuto bomo zmešali z lanenim oljem in ta kombinacija je zelo zdravilna, saj našemu telesu, našim celicam dovaja kisik. Takole. Se pravi sveža kozja skuta. Malo bom dodala zato, da bo še bolj čvrsto domači kozji jogurt. Takole. In pa kot smo že omenili, bio lanino olje,
ki v tej kombinaciji resnično zdravilno učinkuje na naše telo. Zdaj bomo pa vse skupaj spasirali s paličnim mešalnikom. Takole, naša posebna omakca je pripravljena. Naša juhca se je skuhala, zdaj bomo pa še spasirali s paličnim mešalnikom in dodali malo domače kisle smetance, da bo nekam bolj kremasta, kremna. Takole, juhca je spasirana, zdaj pa dodamo še eno žlico domače kisle smetane. Evo, to je naš zdrav obrok, še solata in naš končni izdelek si lahko pogledate na mizi. Za konec pa smo prihranili še prispevek o manualni medicini. Manualna medicina je področje medicine, ki obsega diagnostiko kot tudi zdravljenje težav gibalnega sistema. Z njo zdravniki specialisti odpravljajo vrsto simptomov, kot so bolečine v hrbtenici, v vratnem, prsnem in ledvenem delu, bolečine v sklepih, mišicah, težav z nespečnostjo, glavoboli, vrtoglavice in še mnogo drugega. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije naj bi kar 90% ljudi vsaj enkrat v življenju imeli težave, ki so povezane s hrbtenico. Vzroki zanje so različni. Prednačijo pa predvsem obrambne spremembe, razvojne posebnosti, na katere žal nimamo vpliva, in pa napačna, predvsem prisiljena drža. Dejstvo, ki temelji na podatkih specialistov, nevrologov in ortopedov, je, da naj bi vsak tretji Slovenec imel težave z spremembami v ledvenem delu hrbtenice, vsaka tretja Slovenka pa naj bi imela bolečine v vratu in s tem povezane težave. Manualna medicina je med vsemi vrstami terapij brez zdravil klinično najbolj uspešna metoda zdravljenja težav, povezanih s hrbtenico. Prijemi manualne medicine so na nek način podobni masažnim, vendar z njimi dosežemo tudi globje mišice in tkiva, ki jih z masažnimi prijemi ne moremo doseči. Lahko bi rekli, da so določeni prijemi podobni ročni fizioterapiji, vendar je razlika ta, da so specialisti manualne medicine v osnovi zdravniki. Manualna medicina je priznana kot uradna veja medicine, vendar le pod pogojem, da jo izvaja zdravnik, ki je opravil predhodno specializacijo iz nevrologije, ortopedije ali fiziatrije. Veliko ljudi jo še vedno zamenjuje za kiropraktiko, ki ima bolj direktne prijeme, bolj grobe prijeme, največja razlika pa je ta, da kiropraktiki niso zdravniki. Zdravnik specialist v prvem pregledu opravi pregled celotne zdravstvene dokumentacije, se pogovori s pacientom o težavah, opravi klinični pregled, ki se stoji iz ocene drže, gibanja, preverijo se mišice in vezi z otipavanjem, opravi nevrološki pregled in tako naprej. Po končanem pregledu se zdravnik odloči za zdravljenje oziroma pacienta pošlje na dodatne preiskave. Seveda niso vse težave primerne za zdravljenje z manualno medicino. V tem primeru pacientu olajšamo pot do
nasvetov drugih strokovnjakov iz drugih področij. V podjetju Mogi smo prvi s pomočjo dr. Zmaga Turka iz Splošne bolnišnice Maribor povabili k sodelovanju specialista manualne medicine, da bi te tehnike predstavil slovenski strokovni in širši javnosti. Tako smo prvega zdravnika v našem podjetju zaposlili pred 22 leti. Naši zdravniki prihajajo iz Rusije oziroma Belorusije, kjer so tudi najbolj napredni centri za manualno medicino v svetu. Odprli smo prvo ordinacijo v Ljubljani, te je čez nekaj let sledil Maribor. Ljudje so k nam prihajali iz vseh koncev Slovenije. Predvsem, kadar gre za hude bolečine in velike težave, ni priporočljivo, da bi se po intenzivni terapiji človek odpravil še na dolgo pot do doma. Zato smo naše storitve približali tudi drugim in odprli še ordinacije v Novi Gorici in v Murski Soboti. Nazadnje smo se pred dvema letoma razširili tudi na Obalo, v Koper. Naši zdravniki v ordinacijah Mogi zdravijo paciente vseh starosti, tudi otroke z idiopatsko skoliozo prve in druge stopnje. Največ pacientov je starih med 45 in 65 leti. Želimo si, da bi bilo drugače. Namreč ljudje imajo veliko težav že več let, tudi več kot 10 let. Te težave so zastarane in zdravljenje je bistveno bolj težko in zahteva dalj časa. Veliko je prisiljene drže, predvsem pri mlajših moških opažamo veliko športnih poškodb. Dejansko so v modi ekstremni športi in pretiravanje z njimi. To pretiravanje nas vodi v poškodbe, skeleta, mišic, predvsem pa tudi vodi v prezgodno obrabo hrustanca. Do težav s hrbtenico pride predvsem zaradi načina življenja. To je sedeči položaj, avto, računalnik, različne športe, dvigovanje teži in potem pride do zategnjenosti mišic in drugih težav. Najpogostejše težave naših pacientov so bolečine v vseh predelih hrbtenice, vrat, prsni del, križ, ledvijni del. Pride do zategnjenih, zakrčenih mišic, ampak če ne narediti zdravljenje, pride še do drugih komplikacij, naprimer радикулопатия, ко уклещен живец, дискус, херния и тако напред. Več o manualni medicini pa si lahko preberete tudi v aprilski reviji Bogastvo zdravja, v kateri najdete tudi veliko drugih vsebin, kot so alergije na pršice, nevarna parodontoza, spomladanska prehladno obolenje pri otrocih, pomen magnezija za naše zdravje in še marsikaj drugega. Še več pa na bogastvozdravja.si. To je bilo to v današnji oddaji. Se vidimo spet v mesecu maju.